20. Lif. Jubilejni 20. Ljubljanski mednarodni filmski festival. Od srede 11. do nedelje 22. novembra. Na začetku bi morda obema zastavil eno tako čisto splošno vprašanje. Pač nam kot Jugoslovanom neke srednje generacije, recimo pač ljudem starim kot 30-40 let, ki nismo bili tako seznanjeni zgodovino same Nemčije, smo pač doživljali vzhodno in zahodno Nemčijo kot dve ločeni državi. Pa glede na to, da vidim, da sta oba avtorja pravzaprav zelo precej različni generaciji, me zanima na nek način, kako sta ona dva doživljala to razdaljeno Nemčijo. Ali pa tudi za njo to neka rana, pač sta se zelo zavedala v vsakem momentu, da je to pač razdaljena država, ali je bilo pač kljub samo drugače dojeto vse skupaj. Morda. Ja, das ist bei mir sicher ganz anders als bei ihr, die so viel jünger ist. Ne? Torej, prepričan sem, da je zame popolnoma drugače letnik 31 sem in da to vidim drugače kot moja mlajša kolegica. To je bila grozna vojna, ki smo jo doživeli pred tem in seveda nas je to bolelo. Učinek fašizma je občutil cel svet in to je prineslo milijone mrtvih in seveda, da je bil rezultat vsega tega, vse tega jeznega občutja, ki ga je imela Nemčija in to, da smo preživeli to grozno nacionalsocialistično zgodovino in občutili sram, da smo Nemci. Zaradi vsega tega smo nekako dobili občutek, da je pravično, da je sedaj Nemčija razdeljena in se nam je nekako to zdelo normalno in prav. In to, da bi znova postali en narod, sem nekako videl že skoraj kot idiotizem. Seveda leta 1989 so bila občutja drugačna, ampak kljub temu sem poznal ljudi, ki so že prej mislili drugače. In leta 1989, ko sem bil v Parizu in govoril z Mitterrandom in Jacquelinom, so mi govorili, da je prav razumejo, da bi Nemci postali ponovno en narod. Seveda pa verjamem, da moja mlajša kolegica to popolnoma drugače vidi in je to za njo nekaj popolnoma normalnega, da se Nemci spet združijo v en narod. Ja, also für mich ist es jetzt sehr, also wir passen auf eine ganz witzige Art wahrscheinlich sehr gut zusammen, weil ich bin jetzt, also ich könnte sozusagen die Tochter von Herrn Böttcher sein, ich bin 70 geboren. Torej, verjetno s kolegom sodiva skupaj, da sva danes oba tukaj. Sem namreč hčerka te generacije, rodila sem se leta 70 in leta 89 sem študirala v Parizu, tako da je prav zanimivo to naključje. Na zahodu sem odrasla in z vzhodno Nemčijo pravzaprav nimam nobenih povezav, z njimi nimam, tam nimam nobenih sorodnikov in ne vem ničesar. S tem pravzaprav nisem bila povezana. Tudi, ko sem bila v Parizu, sem bila presenečena, da ljudje niso tako veseli, da se Nemčija ponovno združi, kot so bili v Nemčiji. In začudila sem se, da pravzaprav občutijo strah pred veliko združeno Nemčijo. In ko je zid padel, se je pravzaprav stanje spremenilo, potem sem odšla v Rusijo, tam študirala in bilo je nekaj popolnoma normalnega. Tudi danes živim na vzhodu, tako da je to in gospod je dodal, da je to neka popolnoma drugačna Nemčija. Kako sta pa ona dva preživela samo rušenje zidu? Namreč, recimo nam tukaj, pač moje generacije, se je zdelo to kot neko brisanje zgodovinskega spomina. Nečesa, kar bi lahko funkcioniralo kot opomnik temu, da se pač to ne smije več zgoditi. Ona dva sta verjetno nekako drugače doživela, pač kot neko olajšanje, se pravi odpravo neke zareze, neke rane, ki je pač dobila Nemčijo. Das ist wie eine Operation, wenn in einem Leib, eine Stadt ist ja eine Art Leib, ne? Torej, predstavljajte si to kot neke vrste operacijo. Država je neke vrste telo in ko jo vse veže, ko je zakrpana s šivi in ko se te šivi odstranijo ali neke sponke in vezi, seveda je to olajšanje. Ampak o tem ne bi rad več govoril. Poglejte si moj film, pa boste sami videli. Gospoda Bočeja, bo se prav vprašal, to je nekaj filozit. Tudi komentarec, ki v opisu kaže dogajanje okrog zidu,
ampak je povsem brez komentarja, kakršnega koli. Pa mi zanima, če se je komentarij odrekel zaradi tega, ker je bila zadeva še presveža, ker je hotel spostaviti neko distanco oziroma pač postaviti neko distanco. Ali pač še razlog še drug. Also in Deutschland hätte ich gesagt, atmen Sie mal. Natürlich nicht aus Gründen der Distanz, sondern... Če bi bili v Nemčiji, bi sedaj rekel, pa sami ugotovite in ugibajte, zakaj sem to naredil. Ni bilo iz distance. To je bilo predvsem zato, ker je ta tema tako velika in ker ne delam televizijskih filmov, da se mi je zdelo grozno pri razvoju, da bi uporabil tak pristop za dokumentarni film, ko pokažete ulico ali pokažete peka in potem še sam pove o tem nekaj besed. Zdi se mi, kot da je to postala bolezen, da se preveč govori v dokumentarnih filmih in se naredi za publiko nekakšen most, ki jim pomaga, da vse kar se da hitro dojamejo. Želel sem narediti intenziven film in v moji duši je to predstavitev pokrajine nekega mesta in pokrajine. Zdi se mi, kot da predstavljam neko grozno pošast nekega puščarja, ki prekriva mesto in prihajajo posamezni ljudje, ki nekako zabijajo kline v to kožo in potem to sproži plaz vedno večjih ljudi, ki poruši zid. Na to potem projeciram zgodovinska dejstva, naprimer Hitlerja, cesarsko obdobje in podobno. Želel sem ustvariti nek čustven film, ki ni poučen in tako sem pustil ljudem govoriti le, če so sami začutili, da bi radi nekaj povedali. Potem se mi je to zdelo dobro. To je čisto moja ideja o tem, kako naj bi izgledal film in sem to popolnoma zavestno. Svoje kmalo začeli projekcije, pa filmov pravzaprav nismo gledali. Obisko sem... malo peno obiskovalce filmske projekcije Belka, ljudno vabimo v Linghartovo dvorano. Hvala lepa. Se bo še Saško na kratko vprašal eno kratko vprašanje in sicer, kdo je pač omenila je že, da je bil Uwe Jonsson pisatelj, pa mi pravzaprav zanimam se vseeno, pač, če bi morda malo več povedala, kdo je bil, kako to dosedlo do tega projekta, te kritike zahodno-nemčke, oziroma od daje zahodno-nemčke televizije. Zudno vabimo v Kosovo dvorano, hvala lepa. Ali bo to posredno tudi neka, ali bo to samo prikaz, potem s tem prikaz, oziroma podati nek prikaz življenja od vzhodne Nemčije, ali bo to neka posredna, pač zamaskirana kritika pač tedanjega režima, oziroma pač dogajanja v vzhodne Nemčije? Also Uwe Jonsson ist ein Schriftsteller mit einem großen Werk. Sein Hauptwerk heißt Jahrestage und ist so dick. Torej, Jonsson je zelo velik in pomemben pisatelj, čigar najpomembnejše delo je Jahrestage, v slovenščini bi prevod nekako obletnice ali pa dnevi v letu, nimamo namreč prevoda. Opisuje v tem svojem delu čas nacionalsocializma in Nemške demokratične republike, vse pa v vasi in v okviru določene skupine ljudi, ki se ponavljajo skozi in skozi v tem njegovem obsežnem delu. Te kritike je pisal le mimo grede, pravzaprav za denar in ker je zelo dober pisatelj, je pisal na visokem nivoju. To je pisal v obliku esejev in so pravzaprav opazovanja, ker pa je napisano to zelo inteligentno in zelo zanimivo branje in ostro pisanje. Ta besedila so pri založbi Surkamp izdali kot knjižico in kot besedila, vendar pa so v tistem času vsak dan izhajala v dnevniku Tagesspiegel. Zanimivo pa je danes to zato, ker vse te oddaje lahko najdemo v televizijskem arhivu. In Jonsson je pisal predvsem o tem času Nemške demokratične republike, kar vidimo tudi v filmu, seveda pa nekaj tudi o pisatelju samem. Hvala. Zaživite s festivalom.